Sigurno vas zanima, koliko pride potovanje po ZDA. V tem videu vam bova predstavila vse stroške in pa skrite finančne pasti Amerike. Hejho! Dobrodošli nazaj na najinem kanalu. Sva Punč in Sonč in ja, danes bomo govorili o Ameriki in financah povezanih z potovanjem v Ameriko. V tem videu bova res v podrobnosti razdelila točne stroške od benzina, hrane, prenočišč, avta, pač vse v realnih številkah, kar se nam zdi, da marsikdo kdaj mogoče pa ne glih prikriva, ampak ne pove glih točno, vse je nekaj tako okvirno. In to pa s tem razlogom, da tudi nekako vi se boste mogoče lažje odločili, kaj si pogledati, kaj si ne pogledati, kje se mogoče da prišparati, kaj je tisti osnoven strošek, ki v vsakem primeru je, kaj je nek luksus, tako da majčkeno razdelamo ta teritorij. Ampak, če hočete en povzetek tega videa, v Ameriki futrate sebe pa avto. To je vaš strošek, ki ga imate. Preden pa gremo v sam video, pa je treba razložiti še ene dve stvari, ki sta v bistvu z roko v roki povezana z ZDA, in to so sicer davki in napitnine. Več o tem, Cindy? Saj vem, da sem blond, ampak davki bi pa v Ameriki vsazga zmedali. Zdaj, to je res ena taka velika zmešnjava in sicer zaradi dveh stvari. Prvič, davki se razlikujejo od vsake zvezne države posebej in v bistvu vsaka zvezna država ima neke svoje davke pa svoja pravila. Poleg tega, kar pa je v bistvu še bolj smotano od vsega tega, je pa to, da ko ti prideš v štecuno ali pa v restauracijo in imaš nek cenik oziroma imaš pod izdelki napisane cene, te cene, ki so zapisane, ne vključujejo DDV-ja. Se pravi, ti vidiš tam eno stvar, ful je pocen oziroma se ti zdi pocen in pa priješ na blagajno in je ful drago kar naenkrat oziroma pač ti prištejejo davek, kar te malo šokira. Pač predstavljati se, vi imate voziček 20 izdelkov, za katere ste mislili, da te plačali toliko in potem prideš na blagajno, ti obračunajo davki in je kar naenkrat to. In preden se navadiš tega sistema, majčkeno rabiš. Druga stvar so pa napitnine. V bistvu Američani imajo zelo močno kulturo napitnin. Te napitnine so enostavno v njihovih kulturi. Zdaj, zakaj? Dobro, delno je tudi to, da Američani, ne vem, sploh kakšni te natakarji in to niso plačani dejansko od delodajalca, ampak živijo od napitnin, kar je pač sam skregan z logiko. Ampak ja, napitnine so povsod. V restauracijah, taksisti, bartenderji, pač te napitnine res so kamorkoli se ozreš. Čim se torej poslužiš neke storitve oziroma ti nekdo neki nudi, neki postreže, se od tebe pričakuje, da boš napitnino tudi pustil. Zdaj, koliko pa pustiš napitnino, je pa v bistvu pomen to, koliko si bil samo storitvijo zadovoljen. Se pravi, 20% je neka tista srednja mera napitnine, ki je v bistvu nek zlati standard in pomeni, da je bila storitev ok. Če pustiš 15% napitnine, jo pač še zmeri moraš pustiti, ampak pomeni, da s storitvijo nisi bil zadovoljen in da je bilo nekaj narobe. Če pa daš 25% ali pa lahko tudi več, pomeni pa, da je bilo vse super, full fine in da si zelo zadovoljen s stvarjo. Zdaj, koliko puščati same napitnine na koncu zavisi od vas. Ampak, imejte nekaj zadnje v možganih, da če mislite puščati napitnino, je kar naenkrat vaš strošek ni 1000 evrov, oziroma vaš budžet ni 1000 evrov, ampak je 1200 evrov. Se pravi, vsaka ta napitnina vas bo ohromila v vašem skupnemu pač budžetu za potovanje. In druga zanimiva stvar spet, pri hrani, mogoče kdaj sploh ne boste imeli izbire. Enostavno že račun dobiš, kjer ti gor tudi piše, da je bila že obračunana, ne vem, 20% napitnina. Ja, ponavadi je 20%. Tako, ala ke pogrinjki pri Italijanih. Ja, tako nekako, evo, tako da to tudi vzemite v zakup. Predo, zdaj, ko smo te dve stvari oddelali, zdaj pa pojmo na dejanske stroške in začnimo z najbolj ta glavno, ta prvo, letalske karte. Torej, zdaj bova najprej vsako kategorijo posebej razčlenila in povedala pač neke stroške. Na koncu videa pa bova razkrila, koliko sva v bistvu midva zapravila za najno celotno mesec dni trajajoče potovanje. Tako da zdržite do konca, da vidite oziroma slišite tudi to. Prva stvar in tudi v bistvu nek največji strošek so seveda letalske karte. Zdaj, letalske karte lahko dobite cenovno od do.
Če niste vezani na nek fiksen termin, se pravi, da imate neke poljubne datume, lahko dobite letalske karte za v Ameriko tudi za neke 200 evrov, pač ful so lahko poceni, recimo do San Francisca, do Las Vegasa, sva jih že videla, ampak midva sva res imela nek specifičen termin v glavi, ker sva pač imela čas. In tudi dosti pozno sva se jih lotila iskati, v bistvu 1 mesec pa pol prej, nekaj tasga. In sva imela še dosti srečo, v bistvu za letalske karte sva dala 520 evrov po osebi. Letela sva s KLM-jem in pa z Delto, so pa seveda letalske karte lahko pač tudi v neskončnost so lahko cene. Prenočišča so še en tak kar velik strošek. Zdaj, če niste gledali prejšnjega videa, se bo zdaj tle nek pokazal. Midva sva potovala v visoki sezoni, se pravi, to pomeni junij, julij nekako. In v bistvu tudi cene prenočišč odražajo to, ker so malenkost dražje kot sicer. Zdaj, pri nama nekako razpon je bil med 24 evrov do 80 evrov. S tem, da morate vedeti, da to za 80 evrov ni bilo, da sem bile midva zdaj o emu luksznemu prenočišču, enostavno ni bilo druge opcije, če je bila ta najdražja. To je pomenilo ena soba za eno noč pač 80 evrov, večinoma v bližini kakšnih nacionalnih parkov. Zdaj se bo mogoče kdo spet zakaj pa niste šli malo bolj daleč, pa ki malo bolj stran prespala. Amerika, ja, v bistvu to je že kar dosti daleč stran, ker res niso potratna z denarjem. Pač v nacionalnem parku nisva nikoli spala. Tako, nisva nekako potratna z denarjem, če se le da, pa morate vedeti, da Amerika in njihove razdalje so res velike. Tako da še zmeraj moraš gledati, da si dosti blizu tistega, kar ne vem, hočeš naslednji dan pogledati, da si v planu, oziroma da sva bila saj midva. Čeprav dosti blizu za Ameriko pomeni tako 1 do 2 uri vožnje, da na opomote, ker Slovenija je res mičkana. Zdaj, če ste mislili, da so hostli najbolj ugodna rešitev, vam že zdaj povem, da niso. Midva sva v bistvu samo 2-krat spala v hostlu, enkrat sva odštela 40 evrov za oba na noč, enkrat pa 50 evrov. Tako da ne, to ni bila najcenejša opcija. Pol so te neki obcestni moteli, ki si mogoče iz ameriških filmov predstavljate, da je to sigurno najcenejša varianta. Je že res, da imaš pač svojo sobo, svojo kopalnico ponavadi, ampak tudi to ni nujen. Ampak to ni bila najcenejša varianta. Najcenejša varianta na najinem potovanju so bili seveda Airbnb. Se ni to hotel pa neka čist druga sfera, ampak pač si res tisto domač. Poleg tega ponujajo največ za svoj denar, se pravi, lahko tudi opereš cune, imaš stroj, imaš sušilc. Sva pa za Airbnb odštela od 24 do 50 evrov na, se pravi, nočna soba oziroma na stanovanje, odvisno kakor je bilo. Zdaj, čistko za primer, v Las Vegasu sva bila za 42 evrov za pač oba na noč, v eni taki razkošni luksuzni vili z bazenom, tako ful je bilo fancy, in pol vmes, ko sva cune prala, sva pač se kopala v bazenu, ker sva pač mogla cajt porabiti. Tako da je bilo ful fajn. Je pa res, da sva bila malo izven pač prav tega strogega centra mesta, ampak fora je bila, da ta strog center je bil res drag in sva rekla, greva rajš malo stran. Tudi pač hoteli na stripu so zelo, zelo dragi. Če še nikoli niste rezervirali prenočišča prek Airbnb-ja in si seveda to želite, ker je ful fajn, bova spodaj v opisu postila link. Line link in v bistvu pri naslednjem potovanju kliknite na ta link, ki vas bo ponesel na Airbnb in če prek tega linka opravite rezervacijo, boste dobili kar nekaj evrov popusta na vaše naslednje prenočišče. Se splača! Stroške hrane bo pa kar naš Pončo razložil, ker tokrat je. Kar nekaj. V glavnem, za zajtrk sva več ali manj ponavadi v trgovini kupila kakšen kruh, salamo in te stvari, to je bilo še kar poceni. Zdaj za neke resnejše obroke sva se več ali manj posluževala teh hitrih prehran, teh znanih multinacionalnih verig, McDonald's, Pizza Hut, teh fast food chainov, maščem. Mislim, niso bila vseh, nemogoče vse obdelati, ampak je pa kul, ker v bistvu ponujajo v redu hrano za v bistvu... V redu hrano. Mislim,
v redu hrano v smislu okusa za nek normalen denar. Ena hitra prekinitev. Težko je dati neko direktno primerjavo cen zaradi pač dolarja in po drugi strani dejstva, da imajo oni čist drugačne porcije kot mi. Naprimer, najmanjša porcija chicken nuggetsov v McDonald'su je pri njih 10 kosov, medtem ko je pri nas 6, mislim da. Dotično za chicken nuggetse pa sem najdel en video dokaz direktno iz Las Vegasa. Cindy, daj povej, koliko je bilo 20 McNuggsov? 20 McNuggsov pa 8 sweet and sour mak je bilo $6. Oziroma po slovensko 8 evrov, se pravi plus fries, se pravi 8 evrov za 20 McNuggsov pa fries, pa 8 omakc. V bistvu me je zelo presenetil cene v restauracijah. Govorimo neka normalna restauracija, da greš pa čez, so v bistvu kar drage. Nič kaj preveč fancy. Ja, šla sem, ne vem, en večer na eno ribico, majčkam vinčka zraven in v bistvu tista večerja je prišla $95, kar je v bistvu ful. Če pomisliš, da pri nas, ne vem, greš v eno normalno restauracijo ribo jest, pa ne vem, je za 12 evrov dobiš. Ja, pa bila sva v bistvu čist par morju, tako da, ka bi rekel, ja, saj sva v notranjosti pa morju ribe prepeljati pa neki. Ne, bila sva čist neki ribiški vasici in je skoraj narad vrgel, koliko je bilo drago. Nisem pa čisto razvozlala neznanke, ali so Američani toliko debeli, ker so fast foodi toliko poceni, ali so fast foodi toliko poceni, ker so Američani toliko debeli pa ne nasitni, da mora biti toliko poceni. Ja, ampak skratka, če hočeš v Ameriki poceni jesti, je fast food res ena taka hitra rešitev, zato pa ni čuden, da so se tudi mi dva v Ameriki zredila za par kil. Ja. Kakšne so pa cene v samih trgovinah? Mi da sva nekako dobila tako vtis oziroma mnenje, da so cene približno iste kot pri nas. S tem na tlele se res pozna ta vpliv kapitalizma. Pač izbire je sam milijonkrat več. To ni 1, 2, 5, 10 čipsov, pač okusov, to jih je 20, 25. Ja, res je. Kar naj je pa najbolj presenetilo, je pa to, da so bili neki ful veliki izdelki cenejši od manjših izdelkov. Ampak ne samo po litrih oziroma po kilogramih, kar je pač normalen tudi pri nas. Ampak v bistvu nek galon soka, nek 3-litrski sok, je bil cenejši od nekega 1-litrskega soka. V glavnem, ja, nekih majhnih pakenj, ki se ti enostavno ne splača kupovati, ker so ful dražji in tudi tvoj budžet na koncu je ful večji. Ampak včasih pač nimaš druge izbire. Še en zalogaj pa predstavlja tudi rentanje avta. Midva sem se pač, kakor sem povedala, odpravila na road trip, se pravi, sem potovala z avtom in ja, sva najela avto. Zdaj, avto načeloma najetu v Ameriki je zelo poceni, z eno predpostavko, da nisi mladi voznik. In to je v bistvu najmanj budžet povišalo vesolje. Pač v bistvu mlad voznik si v Ameriki do vključno 24 leta. Mi da sem bila pa stara lih 24, oziroma sem bila iz 23, pa 24. Tako je, ja. Kar je pomenilo v bistvu, da ti cena stroška rentanja vozila naraste skoraj za krat 2. Midva sva vzela economy razred avtomobila, se pravi, to je ta drugi cenovni razred, ne čisto najnižji. Za naprimer imela sva Elantra, ne? Ja. Tako. In v bistvu naj je avto prišel 50 evrov na dan, imela sva ga pa 24 dni. Tako da lahko zračunajte, koliko naj je prišel sam avto, a ne? Ja, ampak kar je bilo pa fajn, imela sva se pravi en brezplačen tank benzina, se pravi ta full to empty, lahko sva prazen ga vrnila. Tu bila sva brezplačno tega additional dodatnega voznika in pa... Polni kasko sva imela. Polni kasko sva imela, ja, to sem pa pozabila. Bi pa, če ne bi bila mlada voznika, odštela za avto $25 na dan manj, kar je pa skoraj polovica manj. S kaskom vred. S kaskom polnim vred, ja. Ja, lahko drugače vzamete tudi brez zavarovanja oziroma s kakšnim nižjim zavarovanjem, ampak če vprašate naja, dajte vzeti poln kasko, ker res nikoli ne veš, kaj se ti bo zgodil, sploh na tako dolgi poti. Morate vedeti pač nekaj. Prva stvar je, njihova cestna pravila so deloma majčkeno drugačna. Jaz sem prevozil rdečo luč v prvem križišču, ko so prišla. Tako da bi bilo lahko kaj narobe, na srečo ni bilo. Druga stvar je, v avte v Ameriki se precej vlamlja. Avte v Ameriki se precej krade.
Moj kolega iz The Sweet Tech TV, lahko ga tudi direktno vprašate, on, ko je bil v Ameriki, so jim s kolegom avto dejansko ukradli. Tako da, kaj v takih primerih narediš, če nima zavarovanja, niti ne vem. Si niti nočem predstavljati. Ne. Tako da, ja, če si neko daljše časovno obdobje, jaz mislim, da je, kakor je Cindy rekla, bolj, da imaš mirno dušo, da imaš vse to pokrit, pa lej, hvala. Pol imamo pa tukaj še en ogromen strošek, tako kot smo na začetku povedala. Sebe smo nafutrala, pa je bilo pa treba še avto nafutrati. V glavnem, ta avto sva skozi tankala. V glavnem, bencin je načeloma v ZDA cenejši kot pri nas, nekje okvirno 80 centov do nekje €1,20, tako, čisto okvirno, imajo pa zelo različne cene. V glavnem, midva sva za bencin vse skupaj dala $450, se pravi celoten trip, naredila sva pa nekako, se pravi malo manj kot 900,000 km. Ne 900,000, 9,000. 9,000. V redu je, 9,000. Kako se lepa, ne, pa številk sem zajel. Pa ja, morate seveda to zakupiti, zdaj, da sva imela en tank benzina za ston. Zdaj, kar je bilo zelo čudno nama, je bilo to, da če sva se premikala proti celini, Pač proti notranjosti države. proti notranjosti Amerike, ja, je bil benzin zmeraj cenejši. To naj je tako ful presenetilo. Poleg tega sva pa ugotovila, da je v bistvu v teh nekih velemestih bil benzin ful drag. Tako da če se je le dal, nisva tankala pač v mestih, ampak nekaj tako na kakšnih teh zakotnih bencinskih ali pa pač neko obrobju ali pa kakorkoli, no. Tako da je bil najcenejši. Pa ko smo ravno pri prevažanju, ko ste v Ameriki, ne pozabiti na Uber. Ja vem, nam je to precej tako tuja stvar, ker je nismo navajeni, ampak Uber je res top, res je super stvar. Prva stvar je, da boste precej prišparali, zaradi tega, ker je Uber veliko cenej, pa hitrej, kakor da se vi z avtom peljete po mestu. A ja, se pravi, Uber izključno pride v uporabo v teh velikih mestih. Kaj pa parkirnine? Zdaj, midva s samim parkiranjem nisva imela dosti velikih problemov. V raznih teh nacionalnih parkih imate pač itak zastonj za parkirati, ni nobene panike. V kakšnih teh malo manjših mestih lahko imate tako street parking, pustite pač ob cesti, oni imajo ful veliko teh primerov. V glavnem, kar se pa večjih mest tiče, pa ja, se dobijo kakšne te plačljive parkirnine. Midva se jih sicer nisva dosti velikokrat posluževala, ampak pridejo pa tako nekje cene, kot pri nas v Ljubljani, no, tako €1, €2 največ. Naslednji velik sklop so vstopnine. Največji strošek bo sigurno pobral te vstope v nacionalne parke. Če se boste ogledali posamezen nacionalen park, vas zna priti kar drago. Cene se gibljajo nekje od $20 do $25 na avto. Vedno se računa na avto, ne na osebo, to je tudi treba vedeti. Tako da mi smo preračunali, če obiščeš vsaj 4, se ti že splača potem vzeti to njihovo letno karto za nacionalne parke, ki vas pride $80 na avto. Kar je v bistvu ful poceni, če pomisliš, ne vem, mi dva sva 10 parkov videla, v bistvu kar prišparaš, no. Moramo pa tle opozoriti, to velja za nacionalne parke, ne za state parke, ne za krajevne parke. To je treba ločiti, no, oni imajo to zelo striktno ločeno. V nacionalne parke s to kartico boste prišli, če ti si boste hoteli ogledati nek krajeven park, boste mogli doplačati. No, pa še čistko nekaj vstopnin, kar se pač spomneva. Se pravi, recimo Bodie, ta Ghost Town, je prišel $9 na osebo. Potem Antelope Canyon je pač kar drag, ampak se ga res zelo splača pogledati, kot sva že v prvem videu povedala. Prišel naj je $55 na osebo. Je pa to res voden ogled, ki traja več ur, pa v bistvu vas tudi peljajo do Kez s tistimi džipi. Tako da vreden ogleda, ampak pač nekaj kar dosti drag. Pa zdaj sam mečkam poškilo, da ga imam malo hitreje, se pravi, tisti Midway Museum na letalno nosilki, tisti je bilo €21. S tem tle vas moramo upozoriti, da se vam splača nabaviti karto online, ker vas bo prišlo neke $2 ceneje, kot če kupite fizično na lokaciji. In to ni edini primer. Dostikrat se zgodi, da če online izpolniš, prišparaš, pa še izogneš se gužvi, tako da to kamorkoli boste šli, dajte mečkam pogledati, no.
Potem San Diego Zoo ima sicer isto ceno tam ali prek neta, ampak midva se je vzela prek neta, da se je izognila gužvi. Pa je 3 milijone ljudi na leto bijo obiskovalcev, tako da si lahko predstavljate, koliko je to gužve. Skratka, $54. Mystery spot je bil kar pocen, pa taka full super izkušnja, €10 na osebo. Pa smo pa v bistvu ta zadnji dan najnega potovanja šla še v zabaviščni park, ker to pa pač res moraš iti. Ker si otrok, ker so otroka. Treba, da sva zaključila potovanje v stilu in sva sicer šla v California's Great America, ta zabaviščni park v San Franciscu. So pa seveda kar dragi, se to smo navajeni že iz kakšnega Gardelanda recimo. Pršel je $41, pač po osebi, se pa isto kupa online, ker je cenej. No to je to zdaj, kar se nekih teh glavnih stroškov tiče. Pa seveda ne gre pozabiti še raznoraznih spominkov, pa kaj treba iti malo v shopping, pa si je treba kakšen spomin tudi iz shoppinga prinesti, ne? Pa moš kakšen kvaliteten ameriški whisky probat. Obvezno. Fireballa, čeprav to ni whisky, ampak je liker iz whisky, ampak prosim, ne? Ja, pa kakšno tako razvajanje, oni imajo ful teh tako lokalnih stvari, ne vem, mikropivovarne, ne vem, neki domači gelato ti in scene in ti se res fajn tako, da greš nekam tako k lokalcem pa probaš, kaj tam prav delajo. Tako da to tudi kakšen evro kar zleti ven z denarncem. Ampak to si je treba prvoštani, to je pa res čar potovanj, take lokalne zadeve. No in vse to skupaj, se pravi, kot smo na začetku videa povedala, da bom razkrila, ta cel paket, torej od letalske karte, rentakarja, prenočišč, hrana, pijača, hoteli, vse. Naj je prišel, se pravi, vključeni so tudi spominki, pa kakšen alkohol. Vse. Naj je prišel €3000 po osebi. Dal bi se sicer tudi ful cenej, sigurno bi se dal cenej, pa po mojem, če letite v nizki sezoni, so pač, kot smo omenila, tudi prenočišča cenej in vse. Ampak se zato pa potujemo, da si kaj prvošmo, pa da kaj vidimo. Ja, pa tlele že precej tudi od tehta, če čistko preračunal, midva sta €600 dala samo zaradi tega, ker sva bila mlada voznika, tako da to vzemite v zakup. Zdaj najna realna ocena Amerika, pa to je za en mesec seveda. To je en mesec. To je en mesec, ja, to je pomemben podatek. Jaz mislim, da ne vem, če gre za neko, bom rekel, normalen trajanje dopusta, se pravi 14 dni, 3 tedne, mislim, da bi se dal z €2 komot, z €2 na osebo, kamot pridati. Pa to je ni tako, da bi se zdaj ful merkal. Malo merkaš, ja, da ne greš v neke preblazno draga prenočišča, da ješ neko normalno hrano, mislim, da se da. Kot obljubljeno vam na tej točki predstavljava celotne stroške, kar sva zapravila po kategorijah. Če povzamemo, sva seveda največ zapravila za prenočišča. Naslednji je bil rentakar, ki naj je v bistvu prišel toliko drago, ker sva mogla plačati, se pravi zavarovanje za mladega voznika. Naslednja v kategoriji so seveda letalske karte, nato hrana in pijača, vstopnine in bencin. V kategoriji razno sva v bistvu vključila vse take stroške, kar niso čisto nujno potrebni, so pa zelo fajn in v bistvu, če vse skupaj sešteješ, ti kar nekaj nanesejo. To so seveda SIM kartica, kreme za sončenje, repelenti, alkohol, hladilna skrinja in tako dalje. Pa smo pa v bistvu pri kategoriji javni prevozi, tukaj sva v bistvu dala od Ubera do vseh avtobusov, skratka vse, karkoli sva se prevažala, kar ni bil najin rentan avto. In pa še v bistvu stroški avta, se pravi razne parkirnine, pralnice in podobno, kar sva zapravila za najin rentan avto. To je to za ta video. Zdaj na tej točki bi vas res rada povabila še na najin potopis celotnega pač potovanja oziroma najnega road tripa po zahodnem delu ZDA, kjer bova vse predstavila do potankosti. Dajte si zabeležiti datum, se pravi 28.2. ob 19:30, to je nedelja. Se vidimo na potopisu, do takrat pa Aleks. Ja, če vam je bil tale video všeč, če ste dobili koristne informacije, dajte stisniti tisti všeček, tisti like button, da tudi mi veva, da je bilo fino. Če vas karkoli zanima, sem odprta za vprašanje, tako da tudi spodaj komentarji laufajo na polno, odgovarjava res v najkrajšem možnem času. Pa seveda, naročite se na najin kanal za take in še bolj super informacije o potovanju. Vaša Ponč in Sonč se poslavljata. Čau, čau!